se žadnič je utrpljiv z neskončnim stikom v ziljem. Pripravljenost je bila na hlad njegove kože, pa vendar je v potenju ženske skrivaj greješ in poljubiš. Tako milo in skrbno se sklanja nad negibnim telesom, skoraj sem čas, pa veš, da smrti zginja in ni več druge strani, da se noče dotikati.